Dober dan, odločitve sprejete na današnji seji bosta predstavila ministrica za zunanje in evropske zadeve Tanja Fajon ter minister za finance Klemen Boštjančič. Izvolite, minister. Lepo pozdravljeni. Danes smo ministri potrdili izhodišča za dve spremembi. Eno je na področju 14. plače oziroma božičnice, drugo pa na področju tako imenovanih normirancev. Najprej o 14. plači oziroma obvezni božičnici. V številnih evropskih državah je to nekaj povsem običajnega, ustaljena praksa v Avstriji in Italiji. Naprimer, ljudje računajo na dodatno plačo ob koncu leta, v nekaterih evropskih državah pa je to obveznost, recimo Portugalska, Španija, Grčija. V Sloveniji izplačilo božičnice ni samoumevno ali drugače, to ni pravica, čeprav bi si jo seveda ljudje zaslužili ravno toliko kot drugod. Naš predlog je, da bi vsak zaposleni prejel dodatno izplačilo na sistematičen in predvidljiv način v višini polovice minimalne plače. Vemo, da ta ukrep sam po sebi ne pomeni razbremenitve v mednarodnih primerjavah, a pomeni nekaj, kar je za vsakega posameznika ključno, torej izboljšanje njegovega gmotnega položaja. Danes imamo kot pravico delavca že urejen regres, medtem ko so do plačila za poslovno uspešnost upravičeni le v gospodarstvu, pa še tam je izplačilo odvisno tako od uspešnosti podjetja, kot tudi od odločitve podjetja. Ob tem pa ne gre zanemariti dejstva, da imamo že sedaj za obe plačili tudi posebno davčno ugodnost, kar pomeni, da bi bilo smiselno za to poskrbeti tudi pri uvedbi 14. plače. Dobro veste, da smo želeli, da bi razbremenitev dela dosegli s prerazporeditvijo obdavčitve, kar bi prinesla na eni strani načrtovana obdavčitev premoženja, bi namenili za razbremenitev dela. A ker na koncu do tega ni prišlo, zdaj s predlogom obvezne božičnice odpiramo pot, da ljudem vendarle pridemo naproti in nekaj naredimo na njihovi prihodkovni strani. Preprosto povedano, želimo si, da se trud zaposlenih pozna tudi v njihovih denarnicah in to ne kot nagrada, ki jo dobi le nekdo, ampak kot pravica, ki velja za vse. Seveda se zavedamo, da ima takšna odločitev vpliv tako na delodajalce kot tudi na javne finance, zato ne želimo delati enostranskih potez. Ključno bo, da v dialogu s sindikati in delodajalci najdemo rešitev, ki bo dolgoročno vzdržna in bo vsem dala občutek, da je to skupen korak naprej, ne pa neka kaprica vlade, ki obremenjuje in duši gospodarstvo. In zdaj, kar zadeva normirance, v zadnjih letih smo pripravili dve spremembi, predvsem, ker smo želeli nasloviti enakomerno in sorazmerno delitev davčnega bremena med vse ekonomsko sposobne člane družbe, kot narekuje načelo pravičnosti obdavčitve. Želeli smo si tudi zmanjšati neenako obravnavo zavezancev znotraj skupine samostojnih podjetnikov. A razumemo, da spremembe, ki smo jih uvedli v dobri veri, morda ne delujejo pozitivno oziroma motivacijsko na tiste, ki opravljajo dejavnost. Nikakor ni bil namen vpeljave sprememb odvračati posameznikov od širjenja dejavnosti ali poslovanja, zato predlagamo, da prilagodimo prag za vstop v normiran sistem željan gospodarstva in s tem damo jasen signal, da si želimo širjenja dejavnosti in ustvarjanja dodane vrednosti. Na vladi si želimo rešitev, ki bodo sistem ohranile enostaven in predvidljiv. Pri zvišanju praga prihodkov za vstop v sistem normiranih odhodkov bi sprememba šla na 50.000 evrov za popoldanske oziroma na 120.000 evrov za polne normirance. Ne glede na vse pa je pomembno, da se ohrani nespremenjena višina normiranih odhodkov. To bom pojasnil še kasneje pri vprašanjih, ker moramo kljub vsemu gledati sistem celovito. Prag bi tako določili na način, da ne pride do trka, na eni strani izigravanj sistema in na drugi strani sistema kaznovanja tistih, ki delajo pošteno, a so malenkost preko sedanjih mej. Vlada si želi razprave, tako splošne, kot tudi v okviru ekonomsko-socialnega sveta. Kot rečeno, to je povabilo k dialogu, da na podlagi usklajenih rešitev pripravimo spremembe, ki bodo v primeru predpisane božičnice šle naproti zaposlenim in v primeru normirancev naslovile širjenje potenciala predvsem malih samostojnih podjetnikov.
Najlepša hvala. Novinarska vprašanja. Kar k besedi pa se predstavite, prosim. Ja, Marko Gregorc, POP TV, zanima me, ne glede na to, da ste rekli, da bi bila polovica minimalne plače, najbrž ste tudi že preračunali učinke na proračun, na eni strani, se pravi strošek, ki bo šel na račun božičnice za javni sektor, pa tudi izpad prihodkov na račun tega, ker tiste božičnice, ki so bile izplačane do zdaj, se pravi, ne bodo več obdavčene in ne bo več teh prispevkov. Zdaj, predno seveda odgovorim na to, verjetno bom še nekajkrat danes to ponovil, danes je vlada sprejela izhodišča, torej gre za predlog vlade, ki ga seveda zdaj dajemo v splošno razpravo in socialni dialog, ki se bo pretežno vršil v okviru ekonomsko-socialnega sveta. Torej, ta predlog vlade, ki smo ga danes potrdili, govori o pravzaprav podobnem ali pa enakem principu, kot je pri tej 14. plači oziroma božičnici, kot je pri regresu, samo da je višina omejena na polovico minimalne plače, to je po podatkih iz meseca aprila 639 evrov. V primeru javnega sektorja bi to pomenilo letno dodatni odhodek v višini 118 milijonov. Na drugi strani pa seveda je izračun sicer malo bolj zapleten, ker temelji na vrsti predpostavk, ampak za vse zaposlene bi uvedba tovrstne 14. plače oziroma božičnice razbremenjene vseh prispevkov in davkov pravzaprav pomenila na nek način oportunitetno nižje prihodke države za nekaj več kot 250 milijonov. Kdaj pričakujete, da bi lahko že bila uvedena ta božičnica, pravite najprej seveda dialog, menite, da bi lahko uspelo že letos in kako gledate na poziv sindikatov javnega sektorja, ki pravijo, če država misli resno, lahko že takoj prične pogajanja z nami in saj za javni sektor božičnico pripelje že letos, plus zakaj sindikatov niste upoštevali 2 leti nazaj, ko so predlagali obvezno božičnico v spremembah takratnega zakona o delovnih razmerjih? Predlog, ki ga je vlada danes potrdila, govori o tem, da velja za vse zaposlene ta obvezna 14. plača oziroma božičnica, torej ne ločimo, enako kot pri regresu, ne ločimo med javnimi uslužbenci in tistimi uslužbenci, ki niso javni. Zdaj, kar se tiče višine, verjamem, da bo tudi ta stvar razprave. Kar se tiče razprave pred 2 leti, oziroma 3 leti, dejstvo je, da je že takrat razprava o tem potekala. Mi smo, kot sem že v uvodnem nagovoru pojasnil, se za to odločili predvsem zaradi tega, ker tisto, kar je bil osnovni načrt vlade, torej na nek način obdavčati premoženje in na drugi strani, o tem sem jaz večkrat govoril, za enak znesek znižati obdavčitev dela. Delamo to na nek drug način, seveda to ni zdaj znižanje prispevkov ali davkov pri vsakomesečnem delu, ampak na letnem nivoju pa je prav to. Dejstvo je, da bi s takim ukrepom bila letna obremenitev dela v odstotkih nižja. Menite, da bi lahko bilo letos? Naš predlog je seveda, da velja že letos, decembra, časa seveda ni veliko, ampak kolikor bo seveda dovolj visoko soglasje med socialnimi partnerji, potem verjamem, da je to lahko uvedeno seveda že letos. TV Slovenija. Vanja Kovač, RTV. Mene zanima, ker nekateri delodajalci so govorili o tem, da si morda nekateri ne zaslužijo božičnice v smislu ljudi, ki so na daljših bolniških ali porodniški odsotnosti. Bo to izključno za vse zaposlene obveznost? Ja, še enkrat, jaz seveda se nekakor ne želim opredeljevati do tega, do podobnih mnenj, ali pa bom drugače rekel, sem tudi kar kritičen do tega, da bi na taki podlagi ljudi segmentirali. Enako kot regres, ja, predlog vlade je, da je namenjen vsem, če so seveda kakšne druge težave, za kakšnimi zaposlenimi obstajajo drugi mehanizmi v tej državi, kako se to rešuje, nikakor pa ne na način, da bi se ljudi prikrajšalo za izplačili regresa ali v tem primeru božičnice, če bo uvedena.
Je v proračunu dovolj denarja? Mislim, zdaj v proračunu seveda je ali pa ni dovolj denarja, zdaj proračun je kompleksna stvar. Dejstvo je, da seveda potem, ko smo to na vladi sprejeli, bomo nemudoma začeli, verjamem, da bo tudi zelo intenziven dialog z sindikati, tudi delodajalci. Tako da v tem kontekstu, kot veste, imamo tudi sicer na mizi še nekaj drugih stvari, ki jih moramo rešiti z sindikati javnega sektorja, tako da v tem kontekstu seveda bomo obravnavali tudi ta predlog. Če še smem, kakšen bo uraden naziv tega dodatka? Najbrž ne bo božičnica. Do zdaj je bilo to nagrada za delovno uspešnost. Delodajalci pravijo, da nagrada je lahko izplačana zgolj, če pač podjetje in delavci delajo dobro. Se pravi, kakšen bo pravzaprav naziv tega dodatka? Zdaj s tem predlogom mi ne predlagamo ukinitve te delovne uspešnosti. Ta nagrada za delovno uspešnost ima malo drugačne elemente kot ta naš predlog. Kot prvo je oproščena davka, ni pa oproščena prispevkov. Kot drugo, omejena je za višino povprečne plače. To, kar mi predlagamo, ker seveda vemo, da kar veliko družb v Sloveniji izplačuje te nagrade za delovno uspešnost. Mimogrede, po podatkih iz leta 2023 je do tega upravičeno ali pa dobi to nagrado okrog 43% vseh zaposlenih. Torej, mi ohranjamo ta mehanizem enako, kot je bil zdaj do zgornje višine povprečne plače, vendar se pa noter ušteva ta torej tako imenovana božičnica, kar pomeni, da te družbe, ki so to izplačale, če seveda, treba vedeti, da vprašanje te plačila za uspešnost je večinoma predmet kolektivnih pogodb. Mi seveda ne moremo posegati v te kolektivne pogodbe, zato naš predlog govori o tem, da se ta izplačilo, te tako imenovane božičnice, ušteva v to vplačilo poslovne uspešnosti. Torej, te družbe, če se bodo tako odločile, bodo plačevale enako kot do zdaj, seveda bodo pa za ta znesek do polovice minimalne plače oproščene tudi prispevkov, kar pomeni, da bo za njih izplačilo lahko enako, samo kar se tiče razlike med bruto in neto manjše, torej še ugodnejše za te družbe. Izvolite. Polovica minimalne plače brez prispevkov in brez davkov. To je tisti minimum, ki bi se predvidel. Tako je. Mogoče bi se, zvem, socialni dialog še vmes in vse, ampak mogoče bojo kakšni sektori izključeni, določena podjetja so v težavah, specifično zdaj izvozniki, jer se razmišlja o tem, da bi izjeme bi bile tukaj morda? Še enkrat, mi smo danes sprejeli izhodišča, to je predlog vlade. V tem izhodiščih je, da velja to za vse zaposlene in ni nobenih izjem, enako kot velja za regres. Sem še glede normirancev, samo trenutek, vprašanje. Kakšen bo prag za obvezen izstop iz sistema? A je to določeno? Zdaj, dejstvo je, da, tako kot sem prej omenil, poleg dviga zgornje meje je predlog ta, da govorimo o polnih normirancih, nad 60.000, torej 60.000 na 120.000 ostaja enako kot danes, torej niso priznani normirani odhodki. Treba je vedeti, da je danes pri polnih normirancih sistem, da je do 60.000 priznanih 80% normiranih odhodkov, kar pomeni, da nekdo, ki ustvari 60.000 letnih prihodkov ali manj, plača 4% efektivnega davka. To je seveda izjemno malo, zato je seveda naš predlog, da prisluhnemo na eni strani temu predlogom, da je ta omejitev seveda tiste najbolj propulzivne podjetnike omejuje, torej jo dvigujemo krat 2, ampak na drugi strani pa zamejujemo
normirane odhodke, torej nad zneskom 60 tisoč je naš predlog, da ni več priznanih normiranih odhodkov, torej da nekdo, ki bi recimo teoretično v enem letu dosegel 120 tisoč evrov prihodkov, bo obdavčen za prvi del do 60 tisoč z 4%, od 60 do 120 tisoč pa za 20%, kar pomeni povprečna efektivna davčna stopnja 12%. Kar se tiče izstopa iz sistema, izstop je predviden podobno kot do zdaj, gre za povprečje 2 let, kar namreč tudi prej je veljalo in tudi zdaj, da seveda tudi ti greš lahko teoretično v enem letu čez to mejo, ampak potem v drugem letu moraš priti na povprečje 2 let. V tem predlogu, ki ga dajemo, tudi naslavljamo še eno posebnost, pa bom rekel, mi smo jo na Ministrstvu za finance ocenili kot anomalijo. Namreč sistem danes omogoča, da v zadnjem letu, ko izstopaš iz sistema, si neomejen pri zgornji meji prihodkov. V lanskem letu, kot mi je znano, je bil najvišji normiranec, ki je seveda potem izstopil ven v višini 5 milijonov evrov. Na teh 5 milijonov evrov je razen prvih 60 tisoč, na kar je plačal samo 4% davka, plačal 20% davka. Vsi vemo, da tako ugodne davčne obravnave ni nikjer drugje in vsi seveda verjamem tudi, da se strinjamo, da normiranstvo nikoli ni bilo namenjeno tovrstnim primerom. Tako da v tem, torej mi tudi v ta predlog dajemo noter omejitev na te ekstremna izplačila, kar pomeni, da bi v izhodiščih, ki smo jih danes potrdili, da bi davek nad zgornjo mejo, torej nad povprečen 2 let 120 tisoč evrov, torej za tiste, ki v resnici stopajo ven in grejo čez to, in tako sem rekel, eni primeri so res ekscesni, predlagamo davek 35%, pa hkrati omejitev povratka v sistem normirancev iz 2 let na 5 let, ker namreč še eno stvar tudi zaznavamo, da se seveda sploh v določenih dejavnostih dogaja, da se seveda nekdo gre ven iz sistema, pa po 2 letih nazaj, pa v vmesnem času lahko tudi prek kakšnega znanca upravlja poslovanje. Tako da to sta dve zelo specifični anomaliji, ni jih veliko, nekateri pa to zelo dobro izkoriščajo, tako da ta del pa tudi želimo omejiti. Mene samo zanima, prej ste govorili o delovni uspešnosti, izplačilu in potem božičnici, torej delovna uspešnost lahko božičnica delno nadomesti, to se pravi... Tako je. Božičnica po našem predlogu se bo uštevala v to delovno uspešnost, torej zgornja meja delovne uspešnosti ostaja tako, kot je, ena povprečna plača in tisti, ki so jo do zdaj izplačevali, bodo še naprej izplačevali, samo da bodo pač v tistem delu božičnice oproščeni tudi prispevkov, kar do zdaj ni veljalo. Okay, hvala. Jaz bi vas izval samo še z pomisleki gospodarstva, seveda ne. Predvsem ta nepredvidljivost, kot pravijo, ne, zdaj konec septembra so dobili informacijo, da bodo morda morali do konec decembra zagotoviti sredstva za te božičnice. Ne vem, podjetje s 100 zaposlenimi zdaj mora poiskati 60 tisoč evrov za delavce, pa ne glede na to, v kakšni kondiciji je. No. Kako odgovarjate gospodarstvu na to nepredvidljivost? Ne, v 2 mesecih takšen strošek za podjetje ni zanemarljiv. To je eno ključnih vprašanj, ki ga bomo poskušali odgovoriti ali pa doseči nek konsens skozi ta socialni dialog. Pri tem bi seveda odgovor dal takoj gospodarstvu, odkar sem minister, poslušam pozive k znižanju obremenitev. Prej sem pojasnil, katere poti smo se lotili, zakaj smo se takrat lotili obdavčitve premoženja, pa tudi vemo, zakaj smo to ustavili, zaradi vrste drugih omejitev, ki jih je treba prej izvesti, od evidenc, nepremičnin in tako naprej. In iskreno smo mislili vse prihodke, ki bi jih dobili skozi obdavčitev premoženja, uporabiti za znižanje obremenitve dela. Ko smo to dali naenkrat z mize, smo ponovno bili deležni množice kritik, da nismo nič naredili na razbremenitvi gospodarstva. Ta ukrep je v moji oceni absolutno vezan na razbremenitev gospodarstva. Se strinjam, da lahko na kratek rok gledamo kot na dodatno obremenitev, ampak na letnem nivoju je pa to zanesljivo razbremenitev. Tako da, ampak kot sem rekel, to je stvar socialnega dialoga, tako da verjamem, da to je eno od
pomembnih vprašanj, o katerem se moramo pogovoriti. Morda samo še, če bo seveda dogovorjeno in sprejeto, na kakšen dan, na kakšen način bi morala biti izplačana božičnica, torej ne vem, 1., 15., kateri december ali januar. Podrobno o tem nismo razpravljali, seveda osnovna ideja božičnice že po imenu je, da je izplačana v mesecu decembru, ampak kot sem rekel, to so v resnici na nek način detajli, o katerih se bomo v naslednjih dneh in tednih pogovarjali. Hvala lepa. Minister, državna sekretarka, s tem smo izčrpali to temo in se vama zahvaljujem in želim lep dan. Hvala lepa. Zdaj pa bo z nami naslednja sogovornica in sicer ministrica za evropske in zunanje zadeve, ki bo predstavila poročilo Evropske komisije o vladavini prava za leto 2025 in sicer predvsem poglavje v Sloveniji s priporočili, tako da vabim k besedi ministrico Tanjo Fajon, izvolite. Hvala lepa, lepo pozdravljeni. Lepo je predstaviti eno odlično novico za Slovenijo. Vlada se je danes seznanila s 6. poročilom Evropske komisije o stanju vladavine prava v Evropski uniji za lansko leto in seveda s tem v Sloveniji. Jaz sem vesela, da lahko povem, da je Slovenija zelo napredovala na praktično vseh področjih, tako da pozdravljamo ugotovitve Evropske komisije, ki potrjujejo, da Slovenija res dela na področju vladavine prava korake v pravo smer. To je zelo uveljavljena, preverjena metodologija, ki jo uporablja Evropska komisija v državah članicah Evropske unije in lepo se je s tem poročilom letos res pohvaliti. Zdaj, poročilo za Slovenijo ugotavlja, da so v zadnjem obdobju bili doseženi pomembni napredki, posebej na področju pravosodja, uvedena so jamstva za neodvisnost sodstva, samostojnost tožilcev v parlamentarnih preiskavah, zvišale so se tudi plače sodnikov in državnih tožilcev, medtem ko potekajo prizadevanja za izboljšanje zaščite pravosodnih delavcev. Državni zbor med drugim razpravlja o pomembnih zakonodajnih spremembah, ki zadevajo disciplinske postopke imenovanja sodnikov Vrhovnega sodišča, reformo mreže sodišč. Nadaljujejo se tudi prizadevanja za digitalizacijo, kar komisija pozdravlja, čeprav ostajajo nekateri izzivi pri odpravi sodnih zaostankov, predvsem na področjih pranja denarja in korupcije. Na področju boja proti korupciji sta bila sprejeta nova strategija, akcijski načrt, ki krepita preiskave, pregone in sodne postopke. Komisija za preprečevanje korupcije je poudarila potrebo po večji preglednosti in imenovanju visokih javnih funkcionarjev. Izboljšane so tudi smernice za lobiranje in pravila o političnem financiranju. Tehnične zmogljivosti Komisije za preprečevanje korupcije so se izboljšale, čeprav nekateri kadrovski izzivi ostajajo. Glede medijev, poročilo Evropske komisije za Slovenijo ugotavlja, da medijski regulator ohranja neodvisnost, čeprav z omejenimi viri, neodvisnost javnih medijev po drugi strani se krepi, čeprav finančni izzivi vplivajo na zasebni medijski sektor in pluralnost medijev, okvir za dostop do informacij ostaja ugoden, sprejeti so bili v Sloveniji nadaljnji ukrepi za zaščito novinarjev in vse to Evropska komisija v tem 6. poročilu pozdravlja. Zakonodajne spremembe so tudi razbremenile Ustavno sodišče, razširile pristojnosti varuha človekovih pravic, pri čemer se slovenski civilni prostor nadalje razvija v bolj odprtega. Dobili smo nekaj priporočil, omenila sem jih, predvsem zmanjšanje sodnih zaostankov v primerih pranja denarja in korupcije, tudi učinkovitejši pregon korupcije in pa zagotovitev stabilnega in neodvisnega financiranja zlasti javnih medij in pa še boljša zaščita novinarjev. Tako da vlada se je danes, ko se je seznanila s tem sporočilom,
naložila tudi vsem pristojnim resorjem in ministrstvom, da naredijo celovit pregled in tudi izvajajo vse te ustrezne ukrepe, tako da veseli smo tega pozitivnega napredka na področju vladavine prava. Če v imenu zunanjega ministrstva še dodam to, kar delamo kot zunanja diplomacija v svetu za zaščito demokracije, človekovih pravic, vladavine prava, v praksi delamo konkretno doma. Hvala. Najlepša hvala. Novinarska vprašanja? Izvolite. Čestitke za to poročilo. Me vseeno zanima, če lahko vprašam še nekaj drugega. No? Gospod župan Ljubljane Zoran Janković je očitno dosegel v preteklih dneh, da vam bi pozval Dodika, da vam odpravi to prepoved za vstop v Republiko Srbsko. Kako gledate na to in menda sta se srečala na mestni občini pa nekaj malega spregovorila o tem, kaj sta se pogovarjala? Zdaj, nimam komentarja na odločitev nekdanjega predsednika vlade Republike Srbske Dodika. Slovenska vlada je sprejela na svoji seji pred dnevi zelo jasno, soglasno odločitev o sankcijah zoper nekdanjega predsednika Dodika. Ta velja, je utemeljena in argumentirana. Zdaj vsak, ki pozna pristojnosti Bosne in Hercegovine, politično ureditev, tudi ve, kakšne so pristojnosti entitete Republike Srbske, tako da o pogovorih, ki se zgodijo na hodnikih, pa mislim, da ni kaj za dodati. Hvala lepa. Potem pa še samo eno vprašanje na to božičnico, ki je veliko interesa v javnosti. Kakšno je bilo glasovanje na vladi? Je šlo gladko? Dogovori, kako je bilo? Lahko povem, da smo ministri socialnih demokratov pozdravili božičnico in tudi glasovali za izhodišča, ki so bila danes potrjena na seji vlade. Predvsem tudi pozdravljamo to, da bo do tistih končnih predlogov, ko bodo oblikovani, potekal dialog s socialnimi partnerji. Tako da v imenu socialnih demokratov lahko samo rečem, da podpiramo tako sklepe glede izhodišč o božičnici in normirancih danes. Hvala. Hvala lepa. Še Vanja Kovač. Samo eno vprašanje. Zakaj SD ni podprl kandidata za varuha? Kakšni so vaši pomisleki konkretno? Jaz mislim, da razprava o tem še poteka. To je vprašanje za poslansko skupino socialnih demokratov, tako da mislim, da so podali svoje pojasnilo. Hvala, s tem zaključujem novinarsko konferenco. Hvala ministrica. Vsem želim lep dan, nasvidenje. Hvala lepa.